Jaz imam muziko seveda zelo, zelo rada, spremlja me že od malih nog, ko sem poslušala Heidi, ko sem poslušala Brandyja, Don Juane. Danes je seveda glasba tudi moj poklic, tudi delam sama na glasbeni televiziji, zelo v tem uživam. Tako prav vsi glasbeniki opisujejo svoje delo, kot užitek, kot nekaj strašno lepega, celo kot neka katarza, ko so na odru ter prepevajo in igrajo. Zato so bili v nekaj preteklih mesecih na hudi preizkušnji. Brez odra, brez občinstva, brez glasbene družine in konec koncev posledično tudi brez kruha, če se lahko tako izrazimo. Glede na to, da številni glasbeniki upravičeno seveda zelo jambrajo, jaz pravim, tako se nam je veliko špilov že odpadlo zaradi slabih vremenskih razmer, pa vse živo. Tudi to bomo preživeli in važno je samo, da bomo spet skupaj, da bo tista ta prava veselična oranka energija, koncerti, da bojo polni in da bo slovenska muzika iz tega samo še močnejša išla. Pozitivne besede so tukaj vsekakor na mestu in odlična motivacija za naprej. Določene zadeve se odpirajo, nekaj se premika, pa vendar še vedno ni tistega pravega, veselega vzdušja, takega, kot smo ga vajeni na veselicah. Me se res veseli, no, da so se ljudje vseeno kljub vsemu odločili, no, da pa bodo še kakšna praznovanja in tudi veselice verjetno bodo mogoče kmalo, zato bolj težko rečem, no, ampak upam, da pač se ljudje malo poveselijo, pa da se sprostijo in da malo pozabijo, no, na vse te težave, ki so bile in da se ta situacija čim bolje potem lahko reši. Ne. Jaz mislim, da nas nič ne more zaostati. Narodno zabavna in zabavna glasba je v Sloveniji že spustila svoje korenine močno, močno v zemljo. Tako da jaz mislim, da bojo ljudje na vsak način najdeli dostop do nje, pa naj bo to preko televizije, socialnih omrežjih, na nastopih, kjerkoli, tako da bo živela, je živela, bo živela, mene to ne skrbi. Res je, ljudje so že našli dostop do nje in glasbeniki, muzikanti so se tudi v času karantene zelo dobro znašli. Na naši televiziji ste lahko ves čas spremljali ustvarjalnost in kreativnost pridnih ansamblov in skupin. Nastala so nova sodelovanja. Še bolje, nastale so številne nove viže. Glasbeniki so se z velikim veseljem združevali in nas nemalokrat nasmejali in razvedrili. Zavedanje in samozavest mladih nista ugasnila. Tam še več časa je bilo za vaje, da se je to vse spilal, da bo zdaj to na špilih. Še boljš, kot je bilo prej, če je sploh lahko. Sigurno je. Nove stvari, nove ideje so se nabirale. Izkoristili so vse možne kanale, da je lahko glasba prišla do poslušalcev. Splet je odlična zadeva za promocijo, to se je v tem času izkazalo za še kako resnično zadevo. Kar je pa, da lahko vse komorkoli pošleš, zdaš na Facebook, YouTube, Instagrame. Vse in te, Autonet. Vse je še bolj promoveraš, ko imaš več časa doma in ja. Več časa. Že. Plus je pa minus, ko kar pogledaš. Pri nas je kozar vedno na pol poln. Izpijmo ga torej do dna. Najbolj se bojim tako, da bomo vsi v enmo, da bojo vsi tako v enmo strahu hodili na te prireditve. Zato me tudi nič ne skrbi, če bo to kakšen teden kasnej. Ja. Ampak da takrat, ko bo, da bo res tist spet po ta starama, veš, da ljudje komi čakajo, da se družijo, da se lahko malo stisneš, malo, ne tako, da bomo hodili takole, veš, kaj ni rad smal, ni takole vsak za sebe, tega si ne želim. Doma, na odru, na Facebooku ali kjerkoli že, pri glasbi je pomembno le eno. Mi tudi se trudimo, da ostanemo čim bolj zvesti samem sebi, ne. Možeš igrati z rodijo, ampak da delaš ti to s srcem. Zašpilajte ansambel Opoj, tako kot samo vi znate in povejte kaj lepega o naši glasbi. Roda v rod, ta naša glasba naj živi, preprosta, lepa, da nikjer ji para ni. Prek roda v rod. Slovenska glasba je živela, živi in bo živela. Vedno in povsod, še najbolj pa v naših srcih. Seveda se pravijo, da glasba zdravi. Kaj menite? Ima Saša prav?